Lepo pozdravljeni vsi zbrani. Za sklic današnje tiskovne konference smo se odločili, ker smo ne nazadnje kot poslanska skupina Slovenske demokratske stranke vložili interpelacijo zoper ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti doktorico Anjo Kopač Mrak zaradi številnih nepravilnosti, ki so se zgodile v primeru prevzema koroških dečkov starim staršem. Interpelacija je sicer bila na dnevnem redu v državnem zboru 15. junija letošnjega leta. Zdaj od takrat je minilo več kot 4 mesece in sedaj je znana tudi sodba Vrhovnega sodišča, ki govori o tem, da je bil odvzem koroških dečkov iz vrtca nezakonit in da so bile njuni babici kršene z ustavo varovane človekove pravice. Vrhovno sodišče je ugotovilo, da je Center za socialno delo Velenje prehitro za otroka starima staršema, saj bi moral počakati na odločitev Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti glede izdaje dovoljenja za rejništvo. Na izpostavljeno nepravilnost smo opozarjali tudi v naši interpelaciji. Takrat seveda ministrstvo v konkretnem primeru ni odločalo v zakonitem roku. Postopek dodelitve rejništva starim staršem ni bil zakonito končan, ko je Center za socialno delo Velenje že, lahko rečemo, kar ugrabil otroka in jo dal v rejništvo drugi družini. Seveda je bil ta postopek narejen prehitro, samovoljno, nezakonito, in ne nazadnje, ne ozirajoče se na to, ali bo stara mama, babica do rejništva upravičena ali ne. Takrat je za to okoliščino vedela ministrica. Ne nazadnje se je lahko z njo seznanila tudi za strani medijev. Takšno nepravilnost bi takrat morala ugotoviti tudi socialna inšpekcija, ki pa je žal ni ugotovila. Ministrica je takrat v mesecu aprilu, natančneje 6. aprila, na tiskovni konferenci odločitev socialne inšpekcije in pa Centra za socialno delo Velenje tudi zagovarjala in za njo stalo. Ta par dni kasneje je v tem primeru, izpostavljenem primeru, na to stran stopila tudi varuhinja, ki prav tako ni ugotovila nepravilnosti pri delu Centra za socialno delo Velenje. Kaj se je zgodilo takrat? V mesi je bila interpelacija. Na interpelaciji veste, kakšni so bili rezultati. 43 jih je interpelacijo potrdilo, je bilo za razrešitev ministrice in 38 poslancev je bilo proti ministrici. Rezultat pove marsikaj. Pove nazadnje tudi to, da v državnem zboru nima ministrica podpore. Zdaj v mesecu direktor Centra za socialno delo Slovenj Gradec je odstopil. Odstopil je zaradi objektivne odgovornosti po ugotovitvah upravne inšpekcije, ki je ugotovila, da bi moral dati v odločitev glede vloge za rejništvo stare mame na ministrstvo. Pa tega ni storil. V mesecu juliju je odstopila direktorica Centra za socialno delo Velenje. Sicer iz, kot je bilo rečeno, iz osebnih razlogov. Ta odločitev Vrhovnega sodišča pa potrjuje dejstvo, da so bili razlogi in pa argumenti v interpelaciji pravi. In da se dejansko, na primeru, če pogledamo ta primer koroških dečkov, ki je eden izmed primerov, ampak kaže na nepravilnosti, ki se dogajajo pod okriljem Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Seveda smo pričakovali, da bo ministrica odstopila sama, da bo odstopila že preden je bila v obravnavi sploh njena interpelacija, da bo odstopila na dan same interpelacije. In ne nazadnje bi bilo prav, da sedaj, ko je jasna odločitev Vrhovnega sodišča,
da bi ministrica odstopila sama. Oziroma, v najslabšem primeru bi k temu moral pozvati sam predsednik vlade. Ne nazadnje je pred interpelacijo sam rekel, da je zaradi nepravilnosti v postopku mogoče najti določene vidike njene objektivne odgovornosti. Po odločitvi Vrhovnega sodišča seveda o tem več ni dvoma in mislimo, da je sedaj tudi tisti skrajni čas, da naredi predsednik vlade ponovni premislek o tem, koliko že ministrica tega ne bo naredila sama. Najlepša. Hvala.